DS5. Ne Citroen DS5, ampak samo DS5. Sedaj je to samostojna blagovna znamka. Znamka poimenovana po modelu DS. Se veste, tista legendarna žaba. Avto, ki je vozil predsednike. Avto, ki je bil zaradi revolucionarnih tehničnih rešitev trn v peti nemškim znamkam. Poseben je bil že izgled v obliki kapljice, saj ta predstavlja najboljšo aerodinamičnost, ki se odraža tudi v novem DS5. Linije in podrobnosti novega modela so res zanimive in lepe, kar potrjujejo tudi mnogi ljudje, ki so si avto pogosto ogledovali in van strmeli. Sprednji del je napihnjen in deluje skoraj kot kakšen SUV. Ob straneh se velikost nadaljuje vse do zadnjega dela avtomobila, kjer so okrasne letvice okoli dvojnega izpušnega sistema. Sicer so same cevi speljane samo na eno stran, ampak vseeno. Zadeva zgleda super. Nostalgijo pričara tudi notranjost z merilniki, ki so sedaj sicer digitalni in z analogno uro, ki je prav tako iz nekih drugih časov. DS5 ima velike, udobne sedeže, ki vas bodo objeli in greli, pa tudi masirali. Pri takem usnjenem luksuzu bi človek pričakoval tudi mehko vzmetenje, ki bi ublažilo vsako poškodbo cestišča. Pa jo začudoma ne. Čeprav avtomobil malo plava v ovinkih, je presenetljivo trd, na slabših cestah pa vas bo do dobra pretreslo. Moderni avtomobili imajo zdaj zelo veliko krat opcijo, da vzamete na mesto navadne strehe stekleno streho. Citroen DS5 pa te opcije nima, zato ker ima množino steklene strehe. Imate recimo stekleno streho zadaj za otroke, imate stekleno streho na desni za vašo ženo in imate stekleno streho za voznika. Se pravi, če otrokom ali pa ženi slučajno ni všeč, da je streha odprta in jim v glavo bije sonce, vi pa bi radi streho imeli odprto, ja, v redu. Zaprete te strehe, svoje pa pustite odprto. Praktično. Pod pokrovom se je skrival dvolitrski dizelski motor in šeststopenski avtomatski menjalnik. Za vsakdanjo vožnjo je v redu in udoben, je pa res, da je včasih malo neodločen, predvsem ko človek pritisne poln plin. Osnovni model se začne pri 30 tisoč evrih, za najbolje opremljeno različico z najmočnejšim dizelskim motorjem in avtomatskim menjalnikom pa preko 47 tisoč evrov.